se peljeva. Nisem govorila s Vito, da bova v dobrih rokah. Ne glede na to, kaj se danes zgodi, dogaja, kar ko že, če je to dovolj, če ni to dovolj. Seveda je to tako. Ja, se kaj drugega ne more biti, mislim, če je tekočina pozorna, brez vonja, brez okusa, nisem je probala. Bilo je sicer zelo malo, ampak lej, karkoli že, no. Svet v dobrih rokah bo. Če vsak tako obdobje izcetka je priprava na to, da bih tako mind f***. Tuk imam jeze. Tuk sem jezna, pa ne vem na koga. Pač naredi bi reči, že kar šla tja in bi rekla, ne grem se več, ne grem se več. Tle bom in, lej, če mi uhaja voda, ali kva mi uhaja, ali mi uhaja mi, ne vem, a je to Braxton Hicks, ali je ta prav, ali vse mi je, pač tle bom, lej. Tle bom priklopljena, ker na nekaj sem priklopljena eno aparaturo in, in to je to. Tukaj imam jeze. Pač pa v resnici ne vem, a hočem roditi, a veš, v tem trenutku tako. Ko mi je vedno malo vlajšanje, da ni še to, a veš. A je zaspala? Ura je pol enih zjutraj in tudi to je starševstvo, da smo še po konci. Zdaj pa Marko gre jutri na službeno pot in jaz smo že čist pred toga ko Franžico in mežde fejske čkago učke in mogo zdaj sem še postrigo. Bravoj! Ok, tole popravimo. Kako? Torej, ko greš za 5 dni, ene 5 outfitov kao? Kaj bi še lahko imel? In poglejmo še kraljestvo Markotovih drugih srajc. Markotova izbira, puli, hlače, srajce. Hider se je dan spakiral. Jaz sem se spakiral včeraj, po noči. In grem počasi na pot. Vidve pa tudi. In mi gremo pa še prej na pot, zaradi ker pa gremo na družinsko praznovanje. Mi pridemo zvečer domov. In Ati pride čez par dni domov, čez 5-6 dni domov. Bo mamica na tebe pazila. Ja, seveda. Zadnje jutro, ko sva sama. Zadnje jutro brez svita. Zadnje jutro brez svita. Jep. Ona sem ga sanjala. Tak lep je bil. Zdaj pa reži čas, da pride, a veš, ne pa reži. Jo. Da ga čutim, da ga objavim. Da ga povoham, a veš. A veš, meni se zdi, da če bi hotel po naravni, bi že pršel, ne? Ja. Tako pa, zdajle, danes je še jutro zjutraj ob 6, pa že. Tako, clock is ticking. Hvala za to. Marko, da bomo ful pogrešali. Zihr bo bolj naporno, tako zdi se mi, da bo zihr bolj naporno. Na praznovanju se imamo super, Astrid že 2 uri, 3 ure ni nad, kar je neverjetno za popovdan.
mogoče ko smo zunaj, v vozičku lepo počiva. Zelo uspešno praznovanje, moram reči. Tako da lahko se družim, lahko se pogovarjam, kljub temu, da ni Markota. Jo pazijo, lepo vozičkajo, tako da. Super, praznovanje. Oj! A vidre, pa spet priklopljeni. To je tako, da če bi lahko... Veš, kaj sem danes naredila? Kaj? Ja, gore sem prodala. A je šel? Ja, tako je prišel, gledaj, kaj je kar vzel. Ja, super. Kako ti je pa to uspelo zastiti? Pisala tvoja mamo, če lahko pride, jo sam pač gledat, če bo karkoli. Kipica, kipica. V bistvu že je tako, verjetno ne 7 mesecev vsaj. Vsak drug dan posnamejo eno fotko, zato da vidiva, kako ta buši raste. Ja, ja. Ja, se pravi, začela sva, ko je bil tak čist mali in mislim, da bo to zadnja. To bo zdaj zadnja. In veš kaj, veš kaj, jaz mislim, da se gre malo počesati in urediti za to zadnjo fotko. Tako. Zadnje kosilo pred porodom, ali bo carski rez, ali bo naravni, se vsem, v glavnem uživam te trenutke, ko imam še energijo in lahko skuham. Zgleda dobro. Ja. Potencialno zadnji obrok, ki sem ga jaz skuhala v zelo dolgem času. To je potencialno moja zadnja knjiga za nekaj časa. V glavnem šla sva na zadnjo tortico. Zakaj že zadnje dva dni skozi vriva, da se stvari zadnje? Kako se to žalost, da nisem slišal? Ja, najlajši bo zdaj končal. Ja, ne bo. Zanimivo ne, da smo se mi bila kar začela zdaj pripravljati za carski rez. Ja, zanimivo, logično. Ja, ne, pa sebi... je logično, ne, samo kaj pa če se bo odločil, se se ima še cajt odločiti. Bo nikoli ni bilo umivanje raz, takšen podvig. Ja, res jih moram dom zagačke, drugače ne vem kdaj. Naslednjič, pomada zdržijo. Evo, lase umiti, zdaj pa še nohte postrišti. Ekala, mi dve zastri smo se ravno oblekle, ker greva k pediatru. Aha, danes bo najverjetneje dobila prvo cepljenje oziroma sirup, da pogledam za rotavirusne okužbe pri otrocih. Teda to je prva stvar, ki jo dobijo. Kaj? Ha? Kako ti je fajn, ne? To je to. Danes ne bomo nič druga delali, veš? Samo da smo vidi, da lepo napreduješ, pa... Zakam. Tako. Bila je ful pridna. Res me čisto presenetla. Mislila sem, da bo kar malo težko, ko ni bilo Markota zraven. Ampak nama gre super, no? Moram reči. Astrid se še kar vedno zelo lepo drži svojega urnika, da hodi spat med 10 in 11 zvečer. Je pa zdaj ta teden, ko ni Markota, kar drugače, oziroma no, ni tak fejs drugače, ne, ampak zvečer je on v bistvu zelo pomagal. Ali pa popoldan in zvečer. On previja, jo nosi, ko je treba, ko je razdražena zvečer. Ne vem, pospravlja kuhno, pospravlja stanovanje, ko je razmetano po celem dnevu. Sam pač bolje naporno, ja. Bolje pač vse je sam na tebi. Pogrešava pa tudi njegovo družbo, da se malo pohecamo, malo pogovarjamo. Ampak ja, si bomo kmalu spet skupaj. Ja, vem, ura je 8 ali pol 9 žene in kakor kaže, bomo kar s carskim veter. Zdaj že, ne vem, kaj ne rečem. Sem že skoraj zihr, da bo carski in mogoče fajn, da malo pogledam torbo. Imam zdravstveno materinsko knjižico, copate. A veš ne, en kup enih vložkov. Imam jih tako, ne vem, 4 pakete ali 3. Kako bo je to? To je ta silikonski za... A ja.
za cucelno pumpico. A veš, ker ne vem, a tam kaj dobiš pač za črpalko, a ne? Ja. A ja. Oh. To je pa angelsko pismo. Angelsko pismo za Svita. Njemu ga bom prebrala. Takoj, ko bova skupi, tej strani. To je za Svita. Wow, ogromno hrane. Ogromno hrane. Vesela sem, na en način sem kar sihr, da bo carski res in da pride v lepo v miru in ne v nekem stresu doma, a je to to, a da ni več tega, a je voda, a je prodonca, a je ne vem kva. Gremo jutr spoznati Svita. Ne. Dvomam, da bom jutr dojemala, mislim. Pač bomo. Dvomim, da bom jaz. Ja. Mislim, vem, da je en creature tu noter. Pa da se jutri vidimo.